O vrba, srečna draga vas domača, kjer hiša mojega stoji očeta. V stari gorenjski vasi Vrba se je v tej hiši, ki se ji je po domače reklo pri Ribčevih, 3. decembra 1800 očetu Šimnu Prešernu in materi Mini z doma Svetinovi rodil 3. otrok. Po 2 deklicah je družina dobila sina. Nekaj dni starega sta boter Jurij Dolar in botra Mina Prešern odnesla v bližnje rodine, kjer je bil fant v farni cerkvi krščen za Franceta. V krstno knjigo ga je upisal kaplan Jakob Mehtik. Vrba je bila v prejšnjem stoletju, tako kot mnoge druge vasi na Kranjskem, poljedelska in pastirska vas, kjer se je poleti živina pasla po hribih in okoliških pašnikih. Vas je štela 19 hiš. Ribčeva kmetija je bila po velikosti 3. v vasi. Gospodarji so se občasno zbirali okrog vaške lipe, posedli na v krog razvrščene kamne in se pomenkovali o tem in onem, kar je zadevalo vaško življenje ter skupne zadeve. V neposredni bližini Prešernove rojstne hiše stoji cerkvica svetega Marka, vrbenskega patrona. Rojstni vasi je Prešern posvetil enega najlepših sonetov iz cikla Soneti nesreče. O vrba, srečna draga vas domača, kjer hiša mojega stoji očeta. Debuka žeja me iz tvojega sveta speljala ne bila golfiva kača. Ne vedel bi, kako se v strup prebrača vse, kar srce si sladkega obeta. Mi ne bila bi vera v sebe vzeta, ne bi viharja v notranjih bi grača. Zvesto srce in delovno ročico za doto, ki je nima milijonarka, bi bil dobil z izvoljeno devico. Mi mirno plavala bi moja barka. Pred ognjem dom, pred točo mi pšenico, bi bližnji sosed varoval, svet Marka. Leta 1808 je oče Šimon odpeljal malega Franceta na Kopen k staremu stricu Jožefu, tamkajšnjemu župniku. Ta je malega Franceta učil brati in pisati, saj Kopen tedaj ni imel šole, France pa je s sorodniki živel v župnišču. Po 2 letih ga je stric na materino željo poslal v Ribnico, v tedaj znano ribniško dvorazredno osnovno šolo, ki je v Prešernovem času slovela daleč naokoli. V Prešernovih časih je tu cvetelo znanje, danes cvetijo rožice. Ker je bil Prešern odličen učenec in, kot so rekli, odprte glave, ga je stric Jožef po končani ribniški osnovni šoli poslal v Ljubljano. Tu je končal 3. razred osnovne šole, 6 razredov gimnazije in 2 leti liceja. V 6. razredu gimnazije se je začel preživljati z inštrukcijami pri družini Paljarucijevih v Cekinovem gratu. Licej je opravil z odliko in se znašel na razpotju, kam in kako naprej. Mati je želela, da gre za duhovnika. France se nad tem poklicem ni navduševal, pa tudi za soldata ne bi šel. Jeseni leta 1821 se je odpravil študirati na Dunaj. Tu je najprej upisal študij filozofije, nato prava. Študiral je na Dunajski univerzi, ki je bila v njegovih časih v tej stavbi. Univerzitetna avla pa v nasproti stoječi stavbi in ju ločuje nekdanji univerzitetni trg.
Ker je živel skromno in so ga pestile denarne težave, so mu prijatelji pomagali, da je leta 1822 dobil mesto hišnega učitelja v Klinkovštremovem zavodu, kjer je imel zagotovljeno plačilo, stanovanje in hrano. Tu je ostal do leta 1824. Družil se je s poznejšim avstrijskim pesnikom Anastazijem Grinom, kar je bilo pesniško ime grofa Antona Auersperga. Danes je v nekdanji stavbi Klinkovštremovega zavoda sedež Dunajskega 8. okrožja. Kot študent je počitnice preživljal na Dunaju, se posvečal učenju in spoznaval prestolnico cesarstva, saj je bila pot domov dolga in utrujajoča, pa tudi poceni ni bila. Na Dunaju je preživel 6 božičev. Verjetno si je kdaj pa kdaj pogrel roke pri kakem dolenskem kostanjarju ali kostanjarki, ki so že od leta 1774 imeli cesarski patent. Na Dunaju so smeli prodajati kostan in suhorobo. Doživljal je bridke in vesele trenutke. Maja 1824 je pisal domov med drugim. Ja, ker bi bil od konca to vedel, kar zdaj vem, to skusil, kar sem zdaj skusil, tako bi jaz gvišno nikoli ne bil videl Dunaja. Ali zdaj je prepozno? V vseh letih študija, od oktobra 1821 do marca 1828, je Prešeren samo 2-krat prišel domov na počitnice. Prvič leta 1824 je ostal 2 meseca. Bival je pri stricu Jožefu, župniku, ki je bil s Kopanja premeščen na Ježico. Družil se je predvsem z mladostnim prijateljem Andrejem Smoletom, sinom premožnega trgovca in gostilničarja znane ljubljanske gostilne pri Figovcu. Smoletom sta rada zahajala v gostilno Dolenc, bolj zaradi Dolenčove zalike, kot pa zaradi žeje. A zalikino srce se ni vnelo ne za Prešerna, ne za Smoleta. Njena prevzetnost ga je spodbudila, da je napisal pesem Dekletom. Prvo pesem, ki jo je leta 1827 objavil v Ilirskem listu. Fante zbiraš, si prevzetna, se šopiriš, ker si zala. Varji, varji, da priletna samka se ne boš jokala. Po vrnitvi na Dunaj je spesnil balado Povodni mož. V njej ošvrknil zalikino prevzetnost ter se Prešerno poigral z lastnim priimkom. Jih dokaj oprosi, ali vsak mu odreče. Prešerna se brani in ples odlašuje, si vedno izgovore nove zmišljuje. Prevzetno mladenko na koncu zagrabi Povodni mož in jo potegne s seboj v valove Ljubljanice. Najprej je v pesmi uporabil dekletovo pravo ime, Zalika, a ga je pozneje spremenil v Urška. Ni blizu, ni blizu do bele Turčije, kjer v Donavo Sava se bistra izlije. Valovi šumečite, Urška žele, le urno obrni pete. To reče, hitreje sta se zasukala. In dalje od poda spustila. Na bregu Ljubljance se 3-krat zavila, plesaje v valove deroče planila. Vrtinec so videli, čovnarji dereč, ali Uršike videl, noben ni več. Drugič je Prešeren prišel domov leta 1826 in ostal pri stricu Jožefu Prešernu na Ježici več kot pol leta. Sprva ni imel volje do učenja, pohajal je v Savi, celo v mesto ga ni mikalo. Včasih je zašel v bližnjo gostilno pri Ruskem carju, ki je bila znana še iz njegovih licejskih časov, od kongresa Svete alijanse, ko je v njej prebival ruski car Aleksander I.
Marca leta 1828 je na Dunajski univerzi z odliko opravil zadnje izpite in imenovali so ga za doktorja prava. V zahvalo, ker je pri študiju pomagal mlademu grofu Emanuelu Dubskemu, ga je grofov oče po promociji povabil na počitnice v graščino Dubskih v Lisice na Moravskem. Tu je preživel poletje v grofovski družbi in srce se mu je vnelo za domačinko židovskega rodu. A kot druge Prešernove ljubezni, tudi ta ni bila uslišana. To pot zaradi razlike v veri. V spomin na to svoje doživetje je napisal pesem Judovsko dekle. Stoji moravski trg Lesce, več lepih deklic v njem cvete, med njimi judovsko dekle. Da ljubit moram vse ljudi, tak vera moja me uči. Ali ljubiš me, judovska hči? Odtegne belemu roke, v oči stopijo solze, odreče mu besede te. Ak ravno mene ljubit smeš, jaz dobro vem, ti dobro veš, da v zakon vzeti me ne smeš. In šla je žalostna domu, tožila milemu Bogu, da ni nje vere, nje rodu. Jeseni se je vrnil v Ljubljano in se zaposlil kot odvetniški pripravnik. Naslednjo pomlad je zaprosil za neplačano mesto pripravnika pri finančnem uradu. Po dveh letih je v začetku leta 1832 odšel v Celovec, kjer je prebil vso pomlad in opravil odvetniški izpit. Po vrnitvi v Ljubljano je prisegel kot sodnik in nadaljeval službo odvetniškega pripravnika. Ker ni dobil samostojne advokature, je 12 let delal pri prijatelju, odvetniku Blažu Krobatu, kot odvetniški pomočnik. V tem času je napisal najboljše pesmi – Gazele, Sonetni venec, Sonete nesreče. Bil veliki teden je, v soboto sveto, ko vabi molit Božji grob kristjana. Po cerkvah tvojih hodil sem Ljubljana, v Trnovo, tja sem uro šel deseto. Trnovo, kraj nesrečnega imena, tam meni je bilo gorje rojeno od dveh očesov čistega plamena. Prešernovo življenje in delo je trajno zaznamovala neuslišana ljubezen do primicove Julije, hčerke bogatega ljubljanskega trgovca. Njej je posvetil eno najlepših pesnitev, Sonetni venec. Poet tvoj nov slovencem venec vije. Z 15 sonetov ti tako ga spleta, da magistrale, pesem trikrat peta, vseh drugih skupaj veže harmonije. Iz njega zvira, vanga se spet zlije, po vrsti pesem vsacega soneta. Prihodnja v prednje koncu je začeta, enak je pet svencu poezije. Po leti 1835. leta je med kopanjem v Savi pri Tomačevem kasneje mu je posvetil svojo najobsežnejšo pesnitev Krst pri Savici, ki je prvič izšla kot samostojna izdaja v Ljubljani leta 1836. Njeni odlomki so postali moto slovenskega narodnega prebujenja. Največ sveta otrokom sliši slave. Tja bomo našli pot, kjer nje sinovi si prosti volijo vero in postave. Ak pa naklonijo nam smrt bogovi,
Manj strašna noč je v črne zemlje krili, kot so pod svetlim soncem sužnji dnovi. Krst pri Savici je bil spodbuda številnim slikarjem, da so pesnitev ilustrirali s svojim videnjem opevanih dogodkov. Prešeren je dogajanje svojih pesmi postavljal v razne slovenske kraje. A Bled je z verzoma v Krstu pri Savici ocenil tako, da sta postala njegov simbol. Dežela Kranjska nima lepšega kraja, ko je z okoliščno ta podoba raja. Ta dva verza so mu častilci dali vklesati v spomenik, ki so mu ga postavili na Bledu. France Prešeren je, tako kot mnogi drugi Ljubljančani, zahajal na Šmarno goro. Obiskoval je strica Jakoba, ki je bil župnik na Šmarni gori, kjer je tudi pokopan. Tej znani izletniški točki in njenim obiskovalcem, predvsem pa vodiškemu župniku Jerneju Arku, je Prešeren posvetil pesem Šmarna gora. Vi, ki hodite na sveto Šmarno goro, blagor vam. Leta 1844 je Prešeren napisal Zdravljico, ki se začne kot oda vinu in zaključi kot himna narodom. Žive naj vsi narodi, ki hrepene dočakat dan, da, koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Drvjak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Ti verzi so 140 let po Prešernovi smrti postali uradna himna samostojne države Slovenije. Cenzura je najprej črtala vso pesem, nato samo en del. Neokrnjena je bila objavljena šele po marčni revoluciji 1848, malo pred pesnikovo smrtjo. Leta 1846, v 46. letu starosti, je po številnih prošnjah dobil samostojno odvetniško mesto v Kranju. Leto 1847 so izšle Prešernove poezije. Prva in edina zbirka pesmi, ki je izšla za pesnikovega življenja. Natisnil jo je tiskar Jožef Blaznik, ki je poezije tudi prodajal. Prešern je v Kranju delal do konca leta 1848. Septembra tega leta je zadnjič obiskal Ljubljano. Novembra ga je bolezen priklenila na posteljo. 10. januarja 1849 je časopis objavil vest o Prešernovi bolezni, teden dni pozneje pa jo je Prešeren v isti rubriki zanikal. 5. februarja je bil že tako slab, da je povabil priče in pred njimi narekoval oporoko. Prijazna smrt, predolgo se ne mudi. Ti ključ, ti vrata,
ti si srečna cesta, ki pelje nas iz bolečine mesta tja, kjer trohljivost vse verige zgrudi. Umrl je 8. februarja ob 8. uri zjutraj. 2 ure pozneje je sel prinesel Ljubljano vest o Prešernovi smrti, ki so jo meščanom oznanili zvonovi ljubljanskih cerkva. Tiskar Jožef Blaznik je natisnil osmrtnico v slovenskem jeziku. To je bila druga osmrtnica v slovenščini. Prvo je Blaznik natisnil za Prešernovega prijatelja Andreja Smoleta. Mrzlega 10. februarja dopoldne so Prešerna pokopali ob pokopališkem zidu na kranjskem pokopališču. Po 3 letih so mu častilci postavili na grobni spomenik. Ni ga bilo moč postaviti ob Prešernovem grobu, zato so pesnika prekopali na sedanje, bolj ugledno počivališče. Na nagrobniku sta vklesana verza, ki jo je Prešeren posvetil spominu Andreja Smoleta. Ena se tebi je želja spomnila, v zemlji domači, da truplo leži. Po Prešernovi smrti je tiskar Blaznik naredil obračun tiskanja poeziji. 130 goldinarjev, ki so ostali po pokritju stroškov, sta dobila Prešernova nezakonska otroka, ki jo je imel Zano Jelovškovo. Rodili so se jima 3 otroci, a starost je dočakala samo Ernestina, ki je napisala spomine na očeta z naslovom Moj oče France Prešeren. Z vsemi pravicami jih je prodala za 200 goldinarjev. Umrla je v Ljubljani leta 1917 v Božnici, stara 75 let. Pokopana je na kranjskem pokopališču, poleg očeta. Prešeren je s svojim življenjem in delom spodbudil